Danes v Pomurskem dnevniku. Korak bližje prvi ligi. Zavarovalnice dvignile premije. Druženje z Rokom Bagorošem. Legenda slovenskega roka. Vreme jutri bo sončno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Nogometaši Mure so v 25. krogu druge slovenske nogometne lige gostovali na Dobu in slavili z 2-1. Prva liga je vse bližje, črno-beli v zadnjih 5 krogih potrebujejo vsaj 5 točk. Mura je srečanje na Dobu dobro začela, že v prvem polčasu so črno-beli po zaslugi zadetkov Arpa Dvaša in Luke Bobičanca povedli z 2-0. Sledil je padec v igri, zadetek domačinov, toda Mura se je na koncu veselila 21. zmage v sezoni. Ja, izredno težka tekma, čeprav polčas to ni kazal. Ne. Pomeni popolna dominanca z naše strani. V prvem polčasu pod kontrolo imeli vse in potem ena naša nepazljivost. Smo prišli do situacije, da je bila tekma bolj napeta, kot smo si želeli. Ampak vsekakor zavedli smo se težke gostovanja, ampak zapravim, po prvem polčasu to ni kazalo, ampak na koncu smo vseeno zaslužno osvojili 10 točk. Arpa Dvaš je v zadnjih tekmah zelo popravil svojo formo, tokrat je poskrbel za pravi eurogol. Drugi polčas smo se namučili, ampak hvala Bogu smo nekak do konca stisnili in osvojili 3 točke. Prvi počas pa smo videli prevlado z naše strani, bi še lahko zabili kakšen gol, 2 smo tudi dali, ampak smo v drugem počasu nepričakovano tudi v naše strani, ko smo se že notri slačilnici zmenili, padli v igri. V prvem počasu 2 euro gola, enega si zabil sam, danes je žoga sedla tako kot mora. Tudi v tem se strinjam. Zadnja tekma ni bila tako, niti z moje, niti z Bobijeve strani, zdaj pa sva se oba razdelila po en gol. V nedeljo vas doma čaka Bravo, verjetno spet ena zahtevna tekma. Ja, bomo se vsekakor na tekmo pripravili kot na vsako drugo, maksimalno. V teh nekaj dnevih, ki imamo za priprave na tekmo, bomo se pripravili na nasprotnika, predvsem pa se bomo skoncentrirali na svojo postavitev, svojo igro in na način, kako bomo dosegli željeno. Za konec poveva, še to Mura je v drugem polčasu dokaj trpela, pa na koncu vseeno zdržala, verjetno je tudi za samozavest ekipe to dobra točka. Res je, na takih tekmah, kot ti ne gre vse po načrtu, po pričakovanju, je zelo pomembno, da tudi zmagaš, ker prvenstvo je ne samo ena tekma, ampak so te vse druge tekme tudi pomembne, ne samo derbi, te vse tekme moraš zmagati, tudi tiste, kot sem že prej omenil, na katerih ti ne gre vse po načrtih. In se strinjam z vami, ja, da je zelo pomembno, da smo osvojili 3 točke. Naslednji nasprotnik je Bravo, ki bo imel brško največje apetite po osvojitvi točk. Mi gremo tekom po tekmo korak po korak, tako da z naše strani razmišljeno ostaje isto. Nikakor ne razmišljamo o peti tekmi, razmišljamo o naslednji proti Bravotu, tako da to je to. Definitivno en nasprotnik, kateri ima večjo ambicijo, kot je imel danes Dob, ekipa z mladimi igralci, ekipa, ki goji napadalni nogomet. Verjamem, da bomo na visokem nivoju, tako kot vsako tekmo do sedaj, in verjamem, da na domačem stadionu bomo vsega gremo na 3 točke, zdaj kaj sama tekma prinesla, ne vemo, ampak v vsakem primeru si želimo polnega izkupička. Mura bi v primeru, da se nedeljski derbi med Dravo in Nafto konča z remijem, z novo zmago že postala prvoligaš. V teh dneh so številni Slovenci prejeli obvestila o podražitvi premij za dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Podražitev bo tudi za več kot 6-odstotna. Te dni je več kot 1 milijon zavarovancev, ki imajo sklenjeno dopolnilno zdravstveno zavarovanje pri Vzajemni ali zavarovalnici Triglav, poleg položnice za mesečno plačilo zavarovalne premije, prejelo še dopis o zvišanju premije. Položnice z novimi, višjimi zneski bodo zavarovanci, teh je skupno več kot 1 100 000, prejeli že v mesecu maju. Premije so tako povišale vse 3 zavarovalnice, ki nudijo dopolnilno zdravstveno zavarovanje v Sloveniji. Najmanj je premijo povišala zavarovalnica Adriatic Slovenica, ki je to storila že konec lanskega leta, in sicer z 29,34 na 30,34 evra. Vzajemna, pri kateri je največ zavarovancev, bo premije povišala z 28,82 na 30,12 evra oziroma za 1,3 evra.
Najbolj bo po žepu udarila zavarovalnica Triglav, ki bo premijo povišala za kar 1,8 evra oziroma nekaj več kot 6%. Zavarovanci zavarovalnice Triglav bodo tako na mesto dosedanjih 28,99 evra po novem plačevali 30,79 evra. Podražitev zaenkrat po žepu ne bo udarila vseh zavarovancev. Tisti, ki dopolnilnega zavarovanja ne plačujejo v mesečnih obrokih, temveč enkrat letno, so do naslednjega obračunskega obdobja zavarovani še po stari, nižji ceni. Voda je vita, življenje je lepo, bo tokrat o medsebojnih odnosih spregovoril Urban Urbanc, prav tako pa bo govora o blagodejnem vplivu špargljev in njihovi uporabi v kulinariki. Nova oddaja Vita, življenje je lepo je tokrat nastala povsem v naravnem okolju. Sezona špargljev je na vrhuncu in v Dolgi vasi smo obiskali kar 5 pridelovalcev te izjemne zelenjave, ki je za mnoge kraljevska in tudi zdravilna. Tako boste spoznali različne vrste špargljev in načine gojenja, kakor tudi blagodejne vplive na organizem ter uporabo v kulinariki. V idiličnem okolju Soboškega parka pa smo gostili Urbana Urbanca, svetovalca za zdrav način življenja in medsebojne odnose ter avtorja zanimivih knjig. Urbanc je v pogovoru iskal rešitve na številne uganke, ki se porajajo v moško-ženskih odnosih. Nova oddaja Vita, življenje je lepo bo na sporedu jutri ob 18.30, 20.15 in 22.15. Minuli teden so Prekmurje na povabilo KTM-a in Roka Bagoroša obiskali novinarji z vsega sveta. Tam je bila tudi naša ekipa. Avstrijski motoristični koncern KTM je minuli teden v Prekmurju pripravil predstavitev svojega novega uličnega motocikla KTM Duke 390. Na prireditev, ki je potekala v Moravskih Toplicah, Murski Soboti in na cestah po Prekmurju ter sosednji Avstriji, so pripeljali številne novinarje in vplivneže iz Evrope, Azije in Amerike. Med drugim sta se prireditve udeležila tudi trikratni brazilski državni prvak v kategoriji Superbike Diego Faustino ter britanska motoristična vlogerka Charlene Jessica. Kot nam je pojasnil KTM-ov predstavnik za odnose z javnostmi, so se za organizacijo predstavitve v Murski Soboti odločili predvsem zato, ker so želeli novinarje pripeljati v rodni kraj Roka Bagoroša, KTM-ovega poklicnega voznika in ambasadorja tega segmenta motociklov. Ideja o izvedbi dogodka v Prekmurju pa je zorela že kar nekaj časa. Novinarji in vplivneži so tako lahko poleg motocikla spoznali tudi Roka, njegovo življenjsko zgodbo, pa tudi Prekmurje, tukajšnjo kulturo in seveda kulinariko. Marjan Dora je v tokratni oddaji Dora nedeljski pogovori gostil legendo slovenskega Roka in člana nekdanje zasedbe Pankrti Pera Lovšina. Celotno oddajo si lahko ogledate v nedeljo ob 18. in 22. Zdaj pa si poglejmo kratek izsek iz pogovora. Tako je bilo, ne? Grega sem jaz nekaj rabil, on je hodil na isti faks, samo sociologijo, jaz novinarstvo in par let je bil pred mano. Jaz sem delal eno seminarsko, niti ne vem točno, pa se je rekel, to bo Grega vedel. In so se dobila na kodelom, ugotovila so, da v bistvu živiva 2-3 ulice narazen, da imava zelo podoben glasbeni okus. In sva seveda začela debatirati. Se pravim, nimam pojma, o čem so govorila v zvezi s faksom, vem pa, s čem so v zvezi z musko govorila. Ne? In na enemu, na enem srečanju ob piru v gostilni Krpan, ko sem premlevala, je Grega odnakot prevlekel Time ali pa Newsweek, ne vem točno, in je pisal not, malo so se zabavali, delali so se norca iz panka, ne, kot nastala je ena nova zvrst roka, ki se reče punk in nekaj tako trapas ga še niste videli. 3-minutni komadi, brez vsebine, samo ropota se, nič se ne sliši, nič se ne razume. In smo rekli, evo, to bi mi dva delala. Tako kot vsak teden smo tudi tokrat za vas pripravili pester izbor prostih delovnih mest. Preverite, morda pa katero čaka ravno na vas. Za vse vešče številk in organizacije je tu delovno mesto računovodje, ki vas bo zaposlovalo s pregledom poslovanja Srednje šole za gostinstvo in turizem Radenci. Na Osnovni šoli 4 Murska Sobota med tem delovno mesto ponujejo učitelju za dodatno strokovno pomoč. Priložnosti se najdejo še na področju turizma. Hotel Elizabeta, ki je pred kratkim končno našel novega lastnika, bodo obnovili in znova odprli predvidoma avgusta letos. Tako bodo zaposlitev tam našli receptorji, natakarji in sobarice.
Z izobrazbo z področja ekonomije lahko v občini Beltinci prevzamete tudi koordiniranje manj zahtevnih nalog, izdelovanje poročil in vodenje aktivnosti v okviru projekta You Inherit. Če pa imate medije v malem prstu, ste morda prav vi strokovnjak, ki ga iščejo v mednarodnem farmacevtskem podjetju Medis. Obljubljajo kreativno, strokovno in odgovorno delo v dinamičnem timu. Povezave do vseh prostih delovnih mest najdete na sobotainfo.com. Na sobotainfo poročajo o tem, da je Murska Sobota dobila učni čebelnjak za invalide na vozičku. Več o tem na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri zjutraj in dopoldne bo pretežno oblačno, popoldne se bo delno zjasnilo. Večinoma jasno bo na Primorskem, burja bo čez dan oslabela. Več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli delno jasen dan s temperaturami okrog 25 stopinj Celzija. Popoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili 16, v Murski Soboti in Radencih 19, v Lendavi pa 21 stopinj Celzija. Jutri zjutraj in dopoldne bo pretežno oblačno, popoldne se bo delno zjasnilo. Večinoma jasno bo na Primorskem, burja bo čez dan oslabela. Najnižje jutranje temperature bodo v vzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okrog 8, dnevne pa okoli 21 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo sončno, čez dan bo več oblačnosti v hribovitem svetu zahodne Slovenije. Pihal bo jugozahodni veter, spet bo topleje. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 7 do 13, dnevne pa od 25 do 26 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do prihodnjič.